Prvi večni derbi v sezoni se je končal z delitvijo točk, čeprav obstaja občutek, da bi zmaga bolj ustrezala dogodkom na igrišču. Končnih 1-1 po dveh nepriznanih golih vseeno pomeni, da se je serija neporaženosti nadaljevala. Dali res vse od sebe, fanti so šprintali, fanti so napadali globino in igrali zelo dober nogomet. Pa ni bilo dovolj to za zmago. Mi smo v prvem polčasu še več, ta beseda nadigrali je skromna. Odigrali smo res dobro in publika je uživala v temu, to se je čutilo, to se je čulo in ja, gremo naprej. V primerjavi s tekmo z Aberdeenom je Darko Milanič znova premešal postavo, tako da so od prve minute tokrat zaigrali Kapha, Santi in Sani. V katero smer se bo igralo, je pokazala že prva minuta, ko je po podaji Vršiča z glavo poskusil Novaković. V 14. minuti hitra akcija Kapha in Novakovića, strel Vršiča pa je zadel Sanija. Le minuto zatem je po tleh poizkusil še Sani. V naslednji napadalni akciji pa že vodstvo. Sjajno podajo Janže je unovčil Milivoje Novaković. Pravim, trenirali smo to tudi znovu, se pogovarjal, dosti krat mi pove, kam bo šel, kje bo šel, tako da na treningu delamo. In končno se je tudi na tekmi enkrat posrečilo. Gol je le spodbudil napadalna prizadevanja in v 33. minuti bi moralo biti 2-0. Po kotu Pihlerja je z glavo udaril defendi, San je žogo preusmeril, še Liga pa s pomočjo Kirma žogo zadržal za golovo črto, tudi sodniki gola niso videli in na odmor se je odšlo s prednostjo 1-0. Podobno napadalno se je štartalo v drugi polčas, izjemen prodor Santija in strel Sanja v vratnico, žogo pa je potem v mrežo pospravil Santi. Toda po minuti so si sodniki premislili in razveljavili še en gol. Nekaj minut kasneje je strelom preveč po sredini poskusil Vršič. Prvi nevaren strel gostov po 57. minuti, toda preusmerjen strel Krona Vetra je končal v prečki. Drugi strel v 70. minuti pa mimo gola. V 77. minuti nova priložnost za povišenje vodstva. Ostra podaja Vršiča z desne strani, Novaković pa nenatančen. Zato pa na drugi strani izenačenje. Ko je Klinar podal predgol, natančno pa je z glavo zaključil Zajc. Pri neodločenih 1-1 in pri nezadovoljstvu, ker odlična igra ni bila ustrezno nagrajena. Pomembno je, da so se navijači dvignili na noge, večkrat so nam zaploskali kot že dolgo ne in to je pot za naprej. Sedaj prvič v tej sezoni sledi nekaj več dni tekmovalnega premora, naslednja ligaška preizkušnja bo v soboto ob 17:55 gostovanje pri Gorici.